prijazno vas pozdravljamo na osrednji občinski slovesnosti ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Nocojšnjo slovesnost bodo spremljali tudi praporščaki. Z nami so Zveza veteranov vojne za Slovenijo, Policijsko-veteransko društvo Sever, Združenje borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja, Zveza slovenskih častnikov, Šaleško društvo General Majster Velenje, Društvo brigadirjev Velenje. Slovenci smo se na plebiscitu pred 33 leti izrekli za samostojno in enotno Slovenijo. Rezultat pa razglasili 26. decembra 1990. Z državnim praznikom, dnevom samostojnosti in enotnosti, obeležujemo pomembno prelomnico v zgodovini našega naroda. K besedi vabim nocojšnjega slavnostnega govornika Janija Prednika, poslanca Državnega zbora Republike Slovenije. Spoštovani Velenjčanke in Velenjčani, spoštovani župan Peter Dermol s soprogo, spoštovani podžupanja Aleksandra Vasiljevič, podžupan Janez Melanček in podžupanja Perinka Marovljak s soprogom, spoštovani nekdanji predsednik skupščine občine Velenje, gospod Drago Šulek s soprogo, spoštovani častni občan mestne občine Velenje, dr. Franc Žerdin s soprogo, spoštovani svetnice in svetniki mestne občine Velenje, predstavniki gospodarskih družb, predstavniki izobraževalnih in kulturnih institucij, spoštovani članice in člani ter praporščaki Združenja borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja, Zveze veteranov vojne za Slovenijo, Zveze slovenskih častnikov, Policijskega veteranskega društva Sever, Šaleškega društva General Majster Velenje in Društva brigadirjev Velenje. Lepo pozdravljeni, spoštovani gosti. Stori vse, za kar misliš ali sanjaš, da je v tvojih očeh. V drznosti se skrivajo genialnost, moč in čarobnost. Kratka, a sila povedna misel filozofa in pisatelja Goetheja je nastala pred več kot 2 stoletjama. Esenca njene sporočilnosti pa nikoli ne zostaja.
Aktualna je vse od zavedanja, da sta človekova usoda in s tem usoda skupnosti v rokah članov skupnosti samih. S pogumom in drznostjo se zmore presegati okoliščine časa in razmer. Trubar je vstati in obstati je že za čas reformacije neizogibno napovedal novo ero opolnomočenja, da je materni jezik gradnik narodove identitete in prvi pogoj njegovega obstanka. Zle namere izbrisati slovenski jezik so botrovale srditemu uporu slovenskih ljudi za obstanek, za preživetje. Če umira moj jezik, umira tudi moj narod, pravi že ljudska modrost, ki smo jo Slovenke in Slovenci bili primorani spoznati za voljo težkih preizkušenj, a vdanosti nikoli. Spoštovane in spoštovani, ob najtežjih usodnih trenutkih smo vedno znova dokazali, da ni sile še tako velikih, namere še tako oblastnih, da jih naša enotnost ne bi zmogla preglasiti. Nanjo smo venomer uprli in jo prepoznali prav za čas, ki je klical po spremembah. Kot je spremembe klical čas konec 90-ih na pragu dolgoletnega hotenja, živeti v lastni državi, živeti v samostojni Republiki Sloveniji. Plebiscitarno hotenje je polnilo slovenske domove, vasi in mesta. Spomnim se pripovedovanj starejših, da je bilo vznesenost čutiti v zraku. Slovenke in Slovenci smo dihali eno upanje, ene sanje in še več. Zanje smo se bili pripravljeni tudi boriti. In pravijo mi tudi, kako so na dan plebiscita ljudje v vrstah zgrinjali na volišča s tisto posebno iskro v očeh. Iskro, ki je nakazovala nekaj takrat še tako neotipljivega, a sila jasnega, da nam bo uspelo, ne glede na vse. Plebiscitarno odločitev o naši samostojnosti obeležujemo ravno te dni, ob prihajajočem prazniku dneva samostojnosti in enotnosti. Ob sila negotovih okoliščinah smo se tisti čas oprli na našo notranjo gotovost in odločnost, da nam nihče ne more vzeti pravice živeti v lastni državi. Zavedali smo se, da proces osamosvojitve sega daleč preko razglasa samostojnosti. S trdim delom in silno željo po napredku smo Slovenijo enakovredno postavili na mesto polnopravne članice v najpomembnejših mednarodnih organizacijah. Spoštovane in spoštovani, upravičeno nas preveva velik ponos na vse, kar smo že dosegli. A napak bi bilo na našo pot gledati zgolj skozi prizmo uspehov, ne da bi poudarili, da smo uspehe lahko dosegli le skupaj. Državljanke in državljani Slovenije smo bili in ostajamo podporni steber ključnih odločitev ter branik pred njimi takrat, ko te niso v skladu s temeljnimi vrednotami naše skupnosti. In ko je govora o skupnosti, ni boljšega mesta, kot da vas imam čast nagovoriti v mestni občini Velenje. Občini, ki skupnost živi. Skupnost presega formalno pojmovanje. Skupnost odseva vsakodnevno življenje ljudi, ki so kljub različnostim zavezani k dobrobiti vseh njenih članov in članic. Da je občina Velenje navdihujoča skupnost, dokazujejo številna priznanja, še bolj kot to pa dejanja. Pregovorno-knapovska solidarnost, pomoč ljudem v stiski, medgeneracijski dialog, skrb za ranljive ter velike preobrazbe za voljo skrbi za okolje so zadnja desetletja v Velenju postavile nove mejnike, ki predstavljajo zgled Sloveniji ter izven nje. Da se Velenje ponaša z laskavim nazivom Zeleni list Evropske unije ter se umešča med 100 podnebno nevtralnih mest ni naključje, je plod trdega dela ter vizije. Takšne, ki se ni uklonila miselnosti zgolj zaiziti tok sprememb, temveč sam postati sprememba. Nekoč tradicionalno rudarsko območje danes postaja referenca za nov, bolj trajnostni način življenja. Ob tem pa Velenje ni pozabilo, da zmore le močna in k ljudem usmerjena skupnost zagotavljati blaginjo in razvoj. Lahko ste izjemno ponosni, da uspehi vaše občine po vsej državi predstavljajo izgled dobrega upravljanja z aktualnimi izzivi. Proaktivnost vodstva občine Velenje je botrovala številnim premikom na prej mnogokrat spregledanih področjih, tudi glede nujnosti aktivnega pristopa države pri prestrukturiranju regije ter njene rudarske dejavnosti. Dosežki Velenja tudi kažejo, da prvo merilo uspešne skupnosti ostaja njena sposobnost ljudem zagotoviti kakovostne pogoje bivanja. In zagotavljam vam, da bom tudi sam še naprej odločno zastopal stališča pomembna za vašo regijo, ker si vsi skupaj zaslužimo ustrezne prometne povezave, podporo novim investicijam v gospodarstvu ter ukrepe, da se bodo ljudje v vašo regijo priseljevali
ne pa iz nje odhajali. Letošnje leto je bilo za naše kraje še posebej težko. Uničujoče poplave so več 100 družinam čez noč odnesle domove. Močno so bila prizadeta tudi podjetja. V Velenju ste ponovno izkazali neizmerno solidarnost. In ravno solidarnost, pomoč sočloveku in enotnost med nami, ko je najtežje, me še dodatno utrjujejo v prepričanju, da v naši državi še kako žive vrednote, ki so nas kot narod kalile ob največjih prelomnicah. Tudi za čas odločitve o slovenski samostojnosti, katere praznik praznujemo te dni. Spoštovane in spoštovani, Slovenija je skupnost izjemnih ljudi. Skupnost, ki zmore preseči vse prepreke, se venomer znova pobrati ter graditi boljši jutri. Za nas in za prihodnje generacije. Hvala vam za to. Iskrene čestitke ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Srečno Velenje, srečno Slovenija. Hvala govorniku Janiju Predniku za razmišljanje in besede ob državnem prazniku. Preden nadaljujemo, pospremimo odhod praporščakov. Mirno! Naredo! Vodim korakom naredo! V naročju domovine med dobrimi ljudmi se je zgodila zgodba o samostojnosti. Današnji kulturni program Tu sem doma smo pripravili učenci in učitelji osnovne šole Šalek. Prosimo, da med prireditvijo ne ploskate in nastopajoče z aplavzom nagradite ob zaključku programa. Po slovesnosti bomo druženje nadaljevali na čarobni promenadi. Vljudno vabljeni. Iskrene čestitke ob državnem prazniku. Prepustite se ustvarjalnosti nastopajočih učencev in učiteljev osnovne šole Šalek in gostov. Hvala domovini za polno prgišče lepega. Navadno se dobre zgodbe začnejo preprosto. Tudi ta skuša biti taka. Uvajajo čista preprostost resnice. Lepa je moja dežela. Lepa je moja dežela. Slovenija je lepa, ta lepota je večna. Tako so govorili naši predniki, tako govorimo sodobniki in tako bodo govorili naši nasledniki. Vsi s prepričanjem in ponosom. In z neskrito ljubeznijo. Lepa je moja dežela, meni najlepša. Najlepša je moja dežela. Svojo domovino poznamo kakor obraz svoje matere. Domače so nam vse njene gube in gubice, poteze veselja in radosti, brazde skrbi. Domovino si dobil z rojstvom, z njo si zaznamovan. Vanjo so te položile rojenice in ti določile meje jezika, meje pokrajin in meje pripadnosti. Dana ti je bila ta pokrajina, da te opredeli z domovinskostjo
in da jo vračaš za njeno neizmernost z ljubeznijo. Še več, dobil si štafetno palico od svojih prednikov, da jo predaš naslednikov. Iz Mute sem. Iz Kranja. Z Novega mesta. Jaz pa iz Ljubljane, Iz Pirana. iz Maribora, iz Celja. Stopite narahlo kot v copatih, naravnost pri glavnih vratih ta lepi dan, kot bi šli v pesem. Svet naokrog je vabljiv in vonljiv, čudno res in zelo slovesen. Nekdo se je pravkar rodil in to je najlepša pesem. Lepa pesem je pravo ime za jutrišnje velikane. Je pesem, ki seže v srce in v njem za zmeraj ostaja. Prvo kljuko sem pobožala. Dober dan, voščila je. Drugo kljuko sem pobožal. Vprašala je radovedno. Mar iščeš ti prijatelje? Tretjo kljuko sem pobožal. Pa se priklonila je. Hitro mi je odprla vrata. Najbrž rada me ima. Zablestela je in rekla: Tukaj si doma. Tu visoko iznad oblakov vse se mirno zdi, ni težko pozabiti sveta. Ni gorja in ni siromakov, vojne in skrbi, kot da to je le priviti sna. Čas je, da presežemo utvare
radijske si oči. In toliko različnih sanj, sledovi tisočih besed, slabo veselja in želja. En svet, završi jutri vseh ljudi, hodimo skupaj vsak nov dan, zazdruženi. Če volite, voli tudi mene, dihaš isti zrak. To, kar čutiš, čutim tudi jaz. Naše sanje so prepletene, njih je vsak enak. Beda drugih je nas teh poraz. Čas je, da prezližemo utvare. Svet je en, del njega smo mi vsi. En svet, in toliko različnih sanj, sledovi tisočih besed, slabo veselja in želja. En svet, završi jutri vseh ljudi, hodimo skupaj vsak nov dan, zazdruženi. Hvala domovini za dom, ki mi ga daje. Na svetu je sveto obličje, samo, eno samcato, dom, ikona, gnezdo lastovičje, nad njim mile večnosti zvon. In veš, da na svetu to sveto ne rani nikakršen dvom. Lahko ti vse drugo je vzeto, bogat si, če še imaš dom. Družina je gnezdo, kjer varno živim. Tu se lahko igram in učim. Za starša sem sončno središče sveta, a včasih do konca utrudim oba. Takrat pride v hišo dodatna pomoč. Je to pa? Je moj dedek, ki zlahka bdi pozno noč. Smeje me posluša in hvali, kaj znam. Zakaj se nas ljubi ded ne priseli ga k nam? Ah, Tine, saj veš, da naš ljubi ded pogosto spregleda pravila in red. Na redu je vsaka beseda za manj. Brez reda otroci živimo tja v dan. Nek Matija pan zberal, je pred šolo cepetal. Nočem brati, ne pisati, hočem se samo igrati. Če ne hodiš v šolo, se lahko zgodi, da te še osliček v branju prehiti. Ina, se lahko zgodi, da te še osliček v branju prehiti. Preden dni, se Matija že uči, gladko šteje, piše, riše in pod ritmo se podpiše. Matija se podpiše. Svet je ustvarjen za dobre ljudi. Vse več je takih. Med njimi si ti, pa ti tudi. Kaj pa ostali? Tri take poznane, ki jih uvrščam na nek drug seznam. Ja, taki se bodo boljšali prej, če jim pomagaš do dobrih idej.
Dobra ideja poveže ljudi, širi ljubezen in jo tudi poglobi. Nekaj ti moram povedati. Gita, nekaj ti moram povedati. Za vsakogar mora obstajati nekdo, kateremu tako zaupa, da se mu lahko zaupa, ko mu je težko. Nekaj ti moram povedati. Za vsakogar mora obstajati nekdo, ki ga razume. Posluša, ko mu je zamrznjena duša in mu je srce slabo. Nekoga, kateremu lahko zaupa tudi tiste težave, ki bi jih najraje izbrisal iz glave. In mu lahko pove tudi to, kar ni povedati lahko. Ej, Sanja, nekaj ti moram povedati. Veš, pogovarjanje je za človeka še bolj pomembno kot obleka. In hkrati danes redka stvar, za katero ni potreben denar. Nekaj ti moram povedati. Pogovarjanje ni le za zabavo. Zdravilno je tudi, če imamo težavo in se v lastnih mislih dušimo, dokler je še s kom ne delimo. Še nekaj vam moram povedati. Pogovarjanje je bližina in toplina. S pogovarjanjem smo družina in skupina. Na koncu
Hvala domovini za milozvočnost slovenske besede. Jezik je dom, je bistvo, bitje in žitje našega naroda. Lep, vznesen, zvočen in vsemogočen obstaja. Gospoduje doma in se sprehaja po Evropi. Dušna hrana mu je živa govorica ljudi, ki smo z ljubeznijo in zavestjo njegovi. Jeklenil se je z mojstri pevci, veliki besedniki pa so ga nežili, brusili in žlahtnili, da je dosegel moč, lepoto in polnost. Z njim smo postavili svoj temelj in tempelj in svojo bogato kulturo. Ob besedi obstajamo. Smo. Ja, narodi se materi krilo, imaš materinščino. Ljubim besede, tiste prave, ki nočejo glave odrasli. Sočne in zvočne in vsemogočne, zmožne in prožne, gladke, sladke, ki se v ustih tope. Kakor bomboni, kot čokolada, kot limonada, ki kadar se rabijo, gladijo, vabijo, sledijo, zvenijo in živijo. Vsak hoče pustiti sled, napisati svojo pesem, ker tako neizmeren je svet, a včasih v duši pretesen. Vsak hoče pustiti sled, tisniti svojo misel, da ne bi vsak dan svet izgubil svoj smisel. Vsak hoče pustiti sled, vsaj droben fantom glasu, ki bo onstran vseh besed pričal, da si bil tu. Hvala domovini za naš vsakdanji kruh. Dobro je, zemlja domača, strkati vase tvoj duh, božati njive in sipati vanje seme za kruh. Hvala domovini za naše korenine. Resnica ne potrebuje debele knjige, da se nam razjasni lepota, neširnega, brezmejnega prostora, da se razmahne in razcvete. Moja domovina, meni najlepša. Najlepša. Naša zemlja se nam ne sme vzeti in narod slovenski mora stati kot večno drevo, katerega korenine nikoli ne usahnejo.
Slovensko, 1000-krat bičano, 1000-krat zlomljeno, raste. Naj le raste. naše drevo, slovensko, Prišli smo do krone vsega, do državnosti, do srčike stvari, do samostojnosti. Pravzaprav je važno samo to, da bi bili čvrsto, trdno drevo z živimi koreninami v svoji zemlji in s krošnjo in vejami v modrini in skrivnosti neba. Vsaka domovina ima svoje nebo in svojo reko in goro. Vsaka domovina ima svojo besedo, ima svoje odprto srce. V vsaki domovini nekdo je doma. Dom mu je tajga in stepa. Dom so ravnice, morja zelena, domu je skalni vrh. Vsako domovino nekdo pogreša, če jo za čas izgubi. Vsako domovino nekdo se vrača, pa potnik dolgih poti. Velike so vse domovine, brezbrežna morja, širna polja. Velike so vse domovine, mala oaza na obli sveta. Vsaka domovina ima svoje nebo in svojo reko in goro. Vsaka domovina ima svojo besedo. Kdor jo razume, ve, tu sem doma. Tu sem doma. Cesta, ki pelje do mesta, še daljša pa pot je domov. Ne slišim te griče, ta veter in ptiče, ti pa ne slišiš glasov. Še stoji stara murva pred hišo, tam smo od nekdaj vzeli slov, a čeprav je noč pretemna, našel bi pot domov. Ni kriva dolina, ne suše, ne zima, kriv je bil tisti pogled. Čez griče zelene, valove spletene, rekli smo, da je nov svet. In hiša je prazna ostala, nikjer ni več videti naših sledov, a čeprav je noč pretemna, našel bi pot domov. Vse se pač enkrat konča, tukaj nebo je globoko, a zvezde svetijo najbolj doma. Domov bom šel čisto počasi, tam na jugu se nič ne vidi, kjer sveti Kvirik nas pozdravi, življenje počasi hiti. Rad bi spet slišal tišine, ko noč se oblači v senci grobov, a čeprav je noč pretemna, našel bi pot domov. A čeprav je noč pretemna, našel bo pot domov.
še enkrat prijazno vabljeni na druženje pred Domom kulture, kjer bodo za prijetno praznično vzdušje poskrbeli mladi glasbeniki. Dobro.